To je kaminska peč Swing, ki ima to posebnost, da je okrogla, lahko jo priključujemo zgoraj ali iz zadnje strani. Ima spodaj tudi priključek za zajem zunanjega zraka. Kot opcijo je lahko tudi tako naredimo, da dobimo na vrteči se plošči, da se kamin lahko vrti. V tem primeru mora biti absolutno priključena zgoraj, pa ne more biti se strani priključek za zajem zunanjega zraka. Posebnost tega kamina je še to, da ima iz spodnje strani elektroniko za avtomatski vžig polen. Na tej elektroniki se nastavi avtomatski vžig polen, in sicer vi lahko na času nastavite, da se recimo ob 6. zjutraj žge. Noter postavite, bom rekel, dva vžigalna elementa, ki se potem, bom rekel, z programom avtomatsko vžgeta ob 6. uri, in ko boste vi vstali, bo pač kamin že normalno gorel. Imamo lito železna vrata, da se vam z leti ne bodo sklenila. Imamo potem sekundarno kroženje zraka mimo stekla, da steklo ne zaseji, in dvojno steklo, zunanje in notranje.